Živjo, jaz sem Karin, bila sem na slovenski noti leta 2018 in mislim, bila je ena mojih najljubših izkušenj pravzaprav z vidika, da so ljudje tako prijazni, vsi so tekmovalci, vsi organizatori, res se trudijo, da na naši slovenski glasbeni sceni dajo priložnost ljudem in nimajo nekih drugih motivov, no, pač res je čuti to iskrenost. Zdaj letos je top, ker se lahko prijaviš avtorsko, če imaš karkoli doma, kar si napisal, karkoli, kar si na mobitel posnel, spravi skupaj, naredi demo, do konca marca so prijave, pošli. Zakaj? Ker boš dobil ogromno pozitivnega feedbacka, in poleg tega tudi konstruktivne kritike, ker svojega materiala ni tako enostavno preizkusiti. In slovenska nota je definitivno perfektna platforma za narediti točno to. Tako da, priporočam.